eni strani se zdi samo naravno, da smo danes skupaj z Laibachi v klasičnem galerijskem prostoru in predstavljamo klasično retrospektivno razstavo naše mednarodno najvidnejše skupine z področja sodobne kulture. Vendar se istočasno gotovo poraja tudi vprašanje, kje so Laibachi bili svojih 30 let, razen seveda na odrih od New Yorka do Vladivostoka. Zakaj jih ni bilo med nami v galerijah ali celo v muzejih? Vprašanje je upravičeno in relevantno. Skupina Laibach je svoje delovanje v začetku 80-ih namreč začela z razstavami. Vzpostavili so kanon pramotivov, če jih lahko poimenujemo nekoliko pravljično, in spisali manifeste, ki so bili vizualno-teoretska osnova celotnemu kasnejšemu avantgardnemu gibanju poznano kot Nova Slovenija punk. Črni križ, jeleni in sejavci so njihovi zgodnji motivi, vzeti iz zgodovine umetnosti v času, ko je reapropriacija šele rojevala postmoderno, ter multiplicirani na prvih dostopnih kseroksih zaradi radikalne usmeritve k masovni kulturi. 10 točk iz Laibachovega konventa iz leta 1982 se bere, kot bi jih napisali danes, citiram. Vsaka umetnost je podvržena politični manipulaciji, razen tiste, ki govori z jezikom te iste manipulacije. Če vprašamo Laibache, se je povratek na likovno sceno zgodil naključno, na željo drugih, na povabilo galeristov oziroma muzejev. Tako kot se je zgodilo naključno, da je v 90-ih precejšen opus Laibachov oziroma skoraj vsa njihova zgodnja dela kupil ameriški zbiralec umetnin Neil Rektor iz Ohaja. Zato razstavo ponovno pripeljani v Slovenijo. Ta zunanji impuls je Laibach prisilil ali spodbudil, da so odprli stare depoje, pregledali posnetke, zbrali originale, raztreščene po ljubljanskih stanovanjih in rekapitulirali svoj vizualno-teoretski kapital. Ausstellung Laibach Kunst danes predstavlja pregled osnovne Laibach ikonografije, ter odpira možnost sodobne rekapitulacije njihovih zgodnjih vizualnih in performativnih vsebin oziroma manifestacij. Že prve akcije kolektiva in njihovi nepozabni intervjuji ter javni nastopi so bili vedno podprti s pretirano izraznim vizualnim jezikom, jezikom, ki mu danes vidimo na razstavi. Vizualna dela so soočena z napisi v skoraj vsaki sobi. To so citati zgodnih manifestov. Za Laibache je pisana in govorjena beseda od samega začetka funkcionirala kot monumental, statični simbol, kot vezni člen med glasbeno-performativnim in vizualnim outputom njihovega dela. Laibach Kunst pomeni konec obdobja gibanja, iskanja, konec stilskih in estetskih izumov. Laibach Kunst konzervira trajne vrednosti. Laibach se na razstavi UGM predstavlja z 10 instalacijami, ki jih lahko razporedimo med 30 let njihovega delovanja, to je v zgodnih razstavnih prostorih. Od rdečih revirjev v prvi sobi na levi do, če uporabimo popularni jezik kustosov, reinterpretacij, reapropriacij z uporabo delegiranega umetniškega akta v Viteški dvorani, tukaj, kjer smo. Oboje je nastalo, spravi prva in zadnja soba, sta nastali v sodelovanju z Janezom Knezom. V spodnjih prostorih se predstavljajo z novim delom, imenovani perspektive umetnika. To delo je razstavi dalo tudi naslov in retrospektivno rekapitulacijo Laibach Kunsta prenaša v možno usmeritev za prihodnost. Ali kot je zapisala Claudia Richter, sokustosinja projekta, kuratorka iz Berlina, Laibachove travestije in kvazi satanizem niso proizvod osvobajajočega, lahkotnega smisla za humor. Nova doba, sodobnost, je na svoj specifičen, grozljiv način temačni vek. Laibachi so se nam odzvali s krohotom iz srca teme. Za zaključek nam ostaje samo še vprašanje, ki se vedno pojavlja skupaj z delovanjem skupine. Ali Laibachi sebe jemljajo resno ali vse mišljeno ironično?
Slavoj Žižek to vprašanje kategorično zavrača, saj pravi, da ponuja napačno alternativo, temelji na tezi, da si subverziv le, če na družbene pojave gledaš cinično. Nasprotje tega se glasi, edini način prave subverzivnosti je odreči se kritični distanci in jemati sistem bolj resno, kot to zahteva sam zase. Tukaj Žižek prepoznava bistvo Laibachove strategije in njihovega odklona od filozofije poznega kapitalizma. Naj zaključim, da je razstava posvečena nedavno preminulemu akademskemu slikarju Janezu Knezu, očetu Dejana Kneza, avtorjem, s katerim je Laibach sodeloval od svojih začetkov do danes.